Ja, pač bom rekel, MEP je bila ena taka, bom rekel, odskočna deska za to, kar danes počnem. Imamo uspešno videoprodukcijo, ki delamo razno razne projekte po celem svetu. In dejansko, če ne bi bilo MEP-ja, se naša ekipa, ki je zdaj že skoraj 10 let od tega in je še zmeraj prvotna ekipa, pač ne bi spoznala. Pač dal nam je eno tako, bom rekel, naključno priložnost v življenju, da smo se povezali skupaj. MEP te pač na nek tak nedirekten način spodbudi, da dosežeš nek cilj. Mislim, če bi jaz danes, bom rekel, nekoga vzel v ekipo svojo, bom definitivno gledal neke pridobljene prednosti, ki jih je mogoče pač tudi pridobil skozi MEP-i. Ne nazadnje so tukaj pač nek timsko delo, ki ga zagotovo dobiš in bom rekel, v našem fohu je pač to ena iz najbolj pomembnih stvari. Delaj oziroma se izobražuj na unmu področju, ki ti je res všeč, ker dejansko te bo ta področje spremljal mogoče celo življenje. In če pa uspeš, boš iz navadnega Gorenca ratal vsestranski Slovenc, tako kot je tudi meni ratal. Živjo, sem Irena in sem prejemnica zlatega MEP priznanja. Trenutno živim na Norveškem, kjer opravljam doktorat iz financ na priznani poslovni šoli BI Norwegian Business School. Program MEPI me je naučil prevzeti odgovornost za svojo prihodnost. Pri MEPI-ju mi je najbolj všeč to, da se učimo, brez da se zavedamo, da se učimo. Za mene je največja dodana vrednost programa MEPI učenje postavljanja ciljev. Včasih je zelo težko odgovoriti na vprašanje, kje si želimo biti čez 1, 2 ali 3 leta, kaj si želimo v tem času doseči. Zato je zelo pomembno, da se s tem soočimo, še preden vstopimo v odrasli svet. Cilji so pomembni. Zastavljeni cilji nam dajo motivacijo in nas ženejo naprej. Življenje ni lahko, na naši poti bodo vedno ovire. Te pa program MEPI opremi z izkušnjami, katere meni še vedno pomagajo premagovati ovire na moji poti. Ciao, lei zhe Zhongqing Zhongbo. Lep pozdrav vsem skupaj iz Chongqinga na Kitajskem. Tole je moj razgled iz stanovanja, v katerem trenutno živim. Na Kitajsko sem prišla pred kratkim in zdaj tu poučujem glasbo v alternativni kitajski glasbeni šoli. Lahko vam zagotovim, da si nisem nikoli niti predstavljala, da se mi bodo kdaj takole odprla vrata v širni svet, da si lahko zdaj služim kruh s tem, kar je bilo nekoč le veščina pri MEP-ju. Pa ni vse tako enostavno. V vsakdanje življenje sem prenesla filozofijo MEP-ja in sem si tako zastavljala nove cilje in strmela k temu, da se izboljšam v vseh aspektih svojega življenja. Trudila sem se biti vsak dan boljša. In to še vedno počnem. In tudi verjetno bom počela, dokler bom živela. Tako, dragi prejemniki, tudi vam svetujem, da nadaljujete svojo življenjsko pot z zanosom in ne zanemarite pomembnosti majhnih dejanj, na vsakdanji ravni, ker se skupaj seštevajo. In hodite po svetu z odprto glavo, tako boste lahko videli in zgrabili priložnosti, ki se vam bodo ponudile. Pa iskrene čestitke vsakemu posebej za prejeto zlato priznanje. Zaijian! Način razmišljanja, da ni vedno treba iti po najlažji poti na najboljši rezultat, ampak da včasih traja zelo dolgo za nek majhen premik naprej, ampak da tudi to šteje. Tukaj se nahajam zraven mogoče manj znane robove mojstrovine in to je Narcisov vodnjak. Verjetno poznate Narcisa že iz grške mitologije. To je bil zelo lep mladenič, ki je bil zelo samozavesten, kar malo preveč in zelo zaljubljen sam vase in to je v bistvu tudi bila stvar, ki ga je speljala recimo na stran pota. Kar pa jaz vam kot MEP-jevcem želim, da bi bili vsaj toliko Narcisa, da bi se lahko pogledali v gladino vode in ozrli svoj obraz in si bili všeč, ampak ne toliko preveč všeč, da bi tam obtičali in se ne premaknili naprej in šli opazovati tudi
druge lepše in lepe stvari, ki jih lahko okrog sebe najdete.